Moje sporočilo na dan otvoritve obrtnega sejma je, da je ta vlada poskušala in deloma tudi uspela izpeljati reformno politiko. In da taki politiki, politiki sprememb, politiki reform, kot že želite imenovati spremembe, reforme, ni alternative. In če in kolikor lahko izkoristimo ta prelomen čas, ko se je sicer recesija na svetovni ravni iztekla, vendar je okrevanje gospodarstva bistveno počasneje, kot si je upal kdorkoli napovedati ob izteku recesije v letu 2020. V zadnjem kvartalu je nemško gospodarstvo beležilo 0,1% gospodarsko rast. Francosko 0,0. Slovensko recimo 0,1%. Zato bi vam rad tudi jaz položil na srce, kolikor mi je to omogoče. Tako kot vi polagate meni z vaše strani kot zahtevo, in je to popolnoma legitimno, da smo v iste čovu, vsi skupaj, ne glede na vloge, ki jih imamo. Če želimo previhariti viharje, bo potrebno ugrizniti v nekaj kislih jabolk, ki smo jih tudi v času krize nekako pustili ob strani, ker so kisle, vendar jih bo treba ugrizniti. In tukaj bo potrebno nekoliko več poguma in na nekoliko več spodbud, tudi medsebojnih, da nam bi to uspelo. Jaz se moje odgovornosti ta hip in do izteka mandata absolutno zavedam. Sprejemam kritike na račun mojega dela. Tudi tiste, ki jih morda samo osebno štejem, morda za preostre. In jih. Ampak ne na tem zadnjem morda sejmu, na katerem sem skupaj z vami kot predsednik vlade. Rečem vsem skupaj kot neko dediščino za prihodnje razmišljanje. Mi smo se iz recesije izvlekli. Iz gospodarske krize gremo počasneje, kot je kdo mislil. Vzdržali smo veliko stopnjo socialne povezanosti. Zdaj moramo oblikovati potrebno družbeno soglasje, da nezadovoljstvo nad obstoječim stanjem ni mogoče spremeniti brez reform. Reforme so neizogibne. V določeni meri meni niso uspele tako, kot sem si zamislil. Če bi imel še enkrat možnost, bi ponovil te napore. In brez njih ne bo šlo. Ampak želel bi pozvati, kot je nekdo rekel, ta cvet slovenskega gospodarstva, tukaj v Celju, ob prireditvi mednarodnega obrtnega sejma, da se zave svoje družbene odgovornosti, tako kot se jaz svoje politične. In da vsi skupaj naredimo napor za to, da vsega skupaj 2-milijonska nacija v tej globalni ekonomiji sprevidi seveda in svoje težave in svoje privilegije. Mi smo, zaradi tega, ker smo mehki, tudi hitri in gibki v možnosti spreminjanja. Ampak moramo pristati na to, da so spremembe neizogibne. Dokler bo veljalo iluzorno upanje, da lahko živimo naprej tako, brez da bi se spreminjali, bomo v statusu quo, za tako umetno državo pa status quo pomeni v bistvu že nazadovanje. Imamo priložnost, da ob nekem izteku recesije in podaljšanju gospodarske krize za nižjim okrevanjem, kot smo si ga želeli, vendarle prepoznamo potrebo po spremembah in se skupaj iskreno zavzamemo za to, da ne glede na to, kdo politično vodi Slovenijo, uspemo v tem prepotrebnem obratu v naši formamentis, v naši mentaliteti. Da smo žila v narod, ki se je pripravljen hitro prilagajati, ker samo hitro prilagajanje spremembam omogoča, da uspeva preživeti te zelo zahtevne čase. Jaz nisem velik optimist po naravi, niti po poklici dožnosti. Vendar pa vam moram reči, da za razliko od leta 2009 in tudi za razliko od leta 2010
Letos gledam na priložnost v Slovenijo z večjo vero in upanje. Mislim, da imamo to priložnost in da je ne smemo zamuditi. Kdorkoli bo že v našem skupnem imenu vodil to državo. Vsi mi, ki imamo moč, vpliv in odgovornost na različnih področjih našega dela, imamo zdaj na nek način tudi dolžnost, da to odgovornost uporabimo za skupno dobro. Smo torej na neki pomembni prelomnici. Tukaj je bilo vrh slišati nekaj optimizma, jaz bi se temu optimizmu pridružil. Zahvalil bi se vsem tistim, ki so v teh težkih časih z novimi poslovnimi modeli, idejami, zamislimi, uspeli prebroditi to krizo, ohraniti delovna mesta, zaposliti nove ljudi. In bi jih spodbudil, da bolj pogumno povedo, da so uspešni. Mislim, da Slovenija potrebuje nekaj tega, nekaj spodbude in optimizma in vere v to, da lahko uspemo. In boste videli, da nam uspelo tudi bo, ker se drugače niti ne znam zamišljati naše prihodnosti. Vsemu želim, da bi uspešen, da bi bil dobro obiskan, da bi poleg poslovnih dogodkov bilo tudi potrebno družabno življenje na takem sejmu, kot se spodobi. Vsem skupaj želim torej prijeten otvoritveni dan in veliko, veliko poslovnih uspehov. Kolikor bomo delali skupaj za skupno dobro, pa tudi na tem sejmu dajem besedo, da bom to stvoril po svojih najboljših očih. Hvala lepa. Srečno.